Dobro večer, prijatelji, plavice in zdravilnih rastlin. Kot vidite, danes zopet oddajamo v živo iz moje dnevne sobe. Vidite, veliko kraskov, jaz pred zbiram se sorte, no. Ampak, kar se zdravilnosti tiče, to se pravi fitoterapije, bomo danes govorili o prebavnih težavah. Kot veste, so prebavila se začnejo, mislim, težave s prebavili se začnejo že v ustni votlini, in to se pravi z ustno votlino, grlom, deloma ščitnico, potem gre dol po žiravniku do mišice zapiralke, potem je želodec s kupom težav, ki pestijo ljudi, dvanajsternik, črevesje, debelo črevo, no. In če začnemo tole malo od zadaj, ne, preko so težave, začnejo z drisko, z diarejo, potem ali se zapeko, to se pravi, da je prehudo zaprtje. No, nekdaj so naši predniki za diarejo uporabljali močne česlovine. Mi danes predvsem predpisujemo hrastovo lubje, korenino srčne moči, pač korenino srčne moči res pri hudih diarejah. Priporočam kar eno jušno žlico zmlete te korenike. Korenika, to se poje, zalije z vodo in razmeroma hitro ustavi vsako drisko, nekje v dveh urah. To so pač takšni močna zapirala, ne. Potem pa pač pijemo čaj iz hrastovega lubja, srčne moči, po 3 skodelice na dan, nič ne škodi tudi kakšna dieta, prežganka, in pa potem, to so vedno naše mame, ne, delale prežganko, pa prepečenec, potem borovnice, suhe smo mogli jesti in so se kar te težave ustavile. Drugo pa je, če je trdovratno zaprtje, zapeka, in tukaj pa imamo blaga odvajala, kot je laneno seme, namočene smokve, namočene suhe slive, in pa potem, ko bi rekel, res taka huda, močna odvajala, kot je sena, kot je skorja čistilne češnje. No, pri nas največ uporabljamo krhlikovo lubje, ki mu najprej odstranimo višek antrakinonskih glikozidov, potem dodamo še ta stvari, ki preprečujejo recimo zavijanje po črevesju, če hočete, to so pa kumina, potem komarček, sem spada tudi majaron, lahko damo še proti krčem gosjo travo, no. In tega je 70-30%, to so 70% zmlete skorje krhlike in 30% ostalega. To je to, no. Če se potem pomikamo naprej v tanko, lahko povabiš gledalce. No, in lahko jasno, ker smo v živo, lahko tudi kaj vprašate okrog tega. No, še prej pa moram Marijo odgovoriti, ki je spraševala o žajblu z limono. Naj povem, da je žajbelj rastlina, vse vrste žajblu, ki vsebujejo več ali manj tujona. Jasno, delovanje tujona je odkrito šele zdaj v zadnjih 20 letih. No, in tujon je kumulativni strup, to se pravi, da se po dolgotrajni uporabi nabere v jetrih in tudi nam potem jetra prizadene. Ko pravimo, ne, naše mame, pa stare mame so zdravile žajbljom, ja, se tujon, mislim, žajbl so vedno prekuhale 4 minute in ga potem precedile v skandiran sladkor in so tisto dobro pijačo naredile recimo pri prehladih. Sej, je pa tako, ne, da žajbelj, tujon se izloča z stopnjo alkohola. Tam do 30% alkohol je nekako tudi dovoljen na evropskem tržišču, kakor hitro pa gremo proti 50, 70, 90% alkoholu, pa lahko rečem, ker da se tujon zelo izloči in zato so tudi te pripravki, nad 50% žganjem so v Evropski uniji prepovedani. Toliko, koliko. Če bote pa vi razvečila z vodo, pa z limono, pa to se pravi, jasno, v to se da še malo sladkorja, pa žajbljev sirup, to se pravi, ne bote tako ogrožena.
Vendar, kot sem že rekel, previdno. Se pravi, priporoča žajbelj za pit, ja, v alkoholu pa ne. V alkoholu pa rajši ne, do 30% nekje alkohol še, močnejši pa ne. No, pa naj še povem pri žajblju, zanimivo, to sem tudi jaz nekoč preizkus naredil na sebi, da če vi žajbelj nekje 15 minut pustite rahlo vreti, dobite tako zlato rumeno tekočino, no, ta žajbelj skuhan tuk časa, to se to prevreti, je pa izredni antiseptik za vneta sečila. Lahko povabiva zdaj gledalce, da lahko tudi kaj vprašajo, lahko se prefočkate, da vidite, da vidimo tele rokice pa srčke, da nas gledate. Tukaj na ekranu se vidijo, ne, lahko povabiš. Ja, nekaj naši gledalci vprašajo, če kaj zanima, predvsem okrog prebavnih težav. Ali pa karkoli tudi, ja, ne. Ja, karkoli drugega, ker tega je izredno veliko, sploh ko smo starejši in če uživamo nezdravo hrano, se vdajamo raznim, to se pravi, ko pregrešnim stvarem, ne, potem tudi naša prebavila trpijo. Zdaj, kaj pa zvezi z želodcem? No? To smo se zdaj odločili zato, ker je ogromno ljudi toži, da jih boli želodec. Je to povezano tudi z vremenom? No, največkrat ljudi boli želodec, tisti prave bolečine tukaj v žlički, je bolj kot ne, da je premalo kisline v želodcu, no in potem pač je že ena od stvari, je čaj za premalo kisline, lahko je tudi encijanen požirek naredimo, encijan je nasplošno, kako bi rekel po domače, božja mast za težave z želodcem. Tukaj predvsem govorim o vnetju sluznice. No, drugi večji problem je pa, če imamo mi premalo oziroma preveč kisline. Tukaj vedno gre skupaj tudi z povečanjem bakterije Helicobacter pyroli in pa z refluksem, to se pravi, povečana kislina je tudi potem dostikrat je na poti so razjede rane na želodcu, kajti če je preveč kisline in naš stene želodca ne izločijo dovolj bazičnih zaščitnih snovi, potem pride do teh težav. No in, zdaj pa čist konkretno, recimo, zdaj le kaj tožijo ljudje, ko se z njimi pogovarjamo tukaj na plavici? Da jih tišči v želodcu, da v bistvu, ko pojejo neko hrano po kosilu, da jih začne tiščati v želodcu, imajo rahlo slabost, se ne počutijo dobro. Kako no, si pomagati? Če imajo to težavo, to se pravi, tišči pa nas v želodcu zato, ker so organi izločili premalo fermenta. To se pravi, premali izloček in zato pri teh težavah največkrat pomagajo močne grenčine. Pa naj bo to tavžen troža, še boljš pa en cijanček, ki ga imamo in če samo mehen poživček tega naredimo, ponavadi se to vpliva na živčev je prebavil in se izloči več fermenta. No, tukaj imamo to je 421, to je encijan. Naredimo zelo preprosto, samo mehen požirek, samo malo. Se pravi, pojedi. Najboljše predjedjo. Ne pojedi, ampak predjedjo zato, da ta grenčina vpliva na prebavila, da izločijo ferment in potem, ko mi zaužijemo hrano, nam fermenti hrano hitreje predelajo v uporabno snov, da gre potem iz želodca, jasno preko dvanajsternika, ker se izločijo še preostali fermenti, in to gre potem v tanko črevesje, ker pač bakterije opravlja svoje delo v obliko, da kri odvede to hrano do naših celic. Pa verjetno tudi po sami jedi tudi pomaga še dodatno k... Niti ne. Največkrat so, recimo, takrat v naših krajih, na Dolenjskem, recimo, ne, ker encijan ne raste, je pa veliko pelina bilo, ne, so pelin v jabolčniku, kjer se tujon ne izloči, ali v vinu, so natrli takole s prstom
liste pelina in to venčino so, tam mogoče pol deci tega pelina so popili pred jedjo, potem so pa zaužili jasno hrano, ki je imela tudi veliko beljakovin, meso, recimo rdeče. To je to. Se pravi, kašne hrane je pa dobro se izogibati, če imaš ti težave, recimo, da imaš že vneto želodčno sluznico. Ja, sigurno je sol na prvem mestu. Potem, kaj pa kis? Dobro, kis, bolj bi rekel naj z limono. Priredijo si solate, čeprav pri povečani kislini se ogibamo svežih zelenih solat. Sadja, ki ima veliko kislin, jabolka, recimo ananas in podobno. Ne. Lahko pa kako sladko hruško pojemo, ne. Pa nima tako kislin, ali pa tudi kivi je dober. Na, in ko si vprašala, recimo, kaj ne bi smeli ljudje, to se pravi veliko rdečega mesa, posušenega mesa, tudi kuhanega, ki ima veliko kisline, raznih jagenčkov, dojčkov in tako naprej, se treba kar paziti, ampak taka kura zdravljenja traja kar ne 3 mesece. Ne, zato jaz le priporočam, ker ima večje težave, da pride ob torkih k nam na kmetijo ljudje, ker se temeljito pogovorimo. Ne. In dejansko je hrana tista, ne, se vse težave mi dobimo tukaj, ne, in pa tukaj, največkrat, razen gensko pogojenih, ne. Tudi živčne strese dobimo preko ušes, ne. No, zdaj pa tukaj ena gospa Zlata je že prva, drugač pa vprašajte, kaj je zdaj je priložnost, da dobite direkten odgovor na svoje vprašanje. Gospa Zlata sprašuje, kako pozdravimo pred rakaste spremembe na sluznici želodca. Ja, pri nas imamo en čaj, ki ga priporočamo tudi kot preventivni proti raku. Noter so predvsem slezenovec je noter, potem kolmeš je noter, potem je noter, potem je noter tele... Tavžen troža, verjetno, pa rman, ne? Kolku, ne? Ampak hotel sem pred trpaci, ne? Aha. Vsi trpaci imajo veliko sluzi in so tudi antiseptiki in kot taki zdravijo. Rman, ne? Rman je tudi tista rastlina, ki jo dajemo not. Belo melo dajemo v takšen čaj, ki je za preprečevanje pred rakastih obolenj, kot pravi gospa. Ne? Pa se zdaj takšen čaj popari ali se... Ja, hladno namaka. V moji knjigi, recimo, ne zdravnik zdravi, narava v zdravi, je tako, da so rastline, ki se hladno namakajo, recimo islandski lišaj, bela omela, potem trpatec, ne, se hladno namočijo zvečer, druge rastline se zjutraj popadijo in potem se to vse skupaj zmeša. Kajti veliko rastlin s pregrevanjem uničimo njihove zdravilne lastnosti. Se pravi, kaj pa potem, se pravi, da če so spremembe na želodcu, take resne, kot so predrakaste spremembe, ali je to povezano tudi z stresom, direkt s stresom? Največ, ker dobijo ljudje preveč kisline zaradi stresa. Tudi, če nekoga boli želodec, če se hudo razburi, pa ga boli želodec, je to stres. To se pravi, prva stvar je umirjanje in da se izognemo stresu. To je pač tudi v tradicionalni medicini, v fitoterapiji, je vedno stres tisti, ki povzroči največ težav. Tudi pri raku, ne, to se pravi, če smo pod hudim stresom, se izločijo prosti radikali, to so nestabilne molekule, kisika in molekule, ki povzročijo, če iščejo, to se pravi manjkajoči elektron, če napadejo DNK gradivo, dobimo raka. Kako bi pa tle zdaj ukomponiral, ker meni pride na misel tudi zelo dobro to totrovo olje, kadar je že najeta želočna sluznica, ne, to je pa tisto JM 701. Ne? Ja, totrovo olje je pač ga priporočamo pred jedjo tudi zato, da olje, ki ima veliko nenasičenih maščobnih kislin, da obloži želodec in kasneje tudi dvanajsterjnik, da ga hrana, ki je recimo agresivna, ne, recimo zelo močne
močna jedila, kot so bogač, golaš, ki ima veliko začimb, ne, tudi napade želodec, predvsem govorim, če je sluznica želodca občutljiva in da ni, kako bi rekel, stabilna. Se pravi, pred jedjo to otrovo olje. Zjutraj ali recimo pred večerjo ali kosilom eno žličko popijemo. No, deva si zdaj pa pogledati sle 1-2-5, čaj neutral. Ja. To je čaj, ki v bistvu ga jaz, kadar mene želo, to je tist na koncu pri svečki. Če ga mogoče primemo, pa pogledamo, ja, kaj je noter. Ne? Čaj, ja. Sigurno men ta, ta čaj meni najbolj pomaga. Ko mene želodec boli, jaz si nadim skodelco, je res grenak, grenak, ampak mi najbolj takoj mi odleže. No? Ja, v takšem čaju kot prvo je noter balderjan, ki pomirja. Balderjan, ne, vendar balderjan je rastlina, ki moramo hladno namočiti. Islandski lišaj, ki je tukaj noter, rman. Ne, to so vse rastline, ki rman, ne, ampak islandski lišaj, slezenovec, slez, močne sluzaste rastline, ne, kaj ti sluzi, nekako celijo rane, to od nekdaj vemo, ne, rman, potem plešec, plešec recimo prav celi, potem tukaj notri v tem čaju je tudi poprova meta, ne, poprova meta je tudi predvsem za težave želodcem, ne, neverjetno, ampak mentol, ki je noter, pa prvi meti pozitivno deluje na naša prebavila. Sigurno ne manjka tudi kakšna kumina, janež v takšni čajni mešanici. Zanimivo, list reglata, ne? Taraxacum folium, ne? Če govorim malo učeno. Ne? In takšen čaj ga je treba popiti kar 3-4 skodelice na dan, je pa dobro, da ga pijemo pred jedjo. No, vprašajte še kaj, zdaj je priložnost, da kaj vprašate, kakšno vprašanje za sebe, za kakšne svoje bližje, če vas zanima, predvsem v povezavi z zdravilnimi rastlinami, čaji, olji, tinkturami, če si lahko na takšen način pomagate. Bi pa vprašala, mene pa zanima, recimo, velikokrat sprašujejo mamice, ne? Za mehne otroke, jih črviči po trebuščku, kaj pa tle? Tle pa ne moreš dati nekih strašnih rastlin, no, moraš dati nežne, ne? Da smo največ grejo v apoteko in kupijo otroški čaj, ne? Po drugi strani pa ne vedo, da lahko same naredijo zelo prijeten čajček, ponavadi je to grško seno, triplat, notar potem je kumina, janež, komarček, kamilica, lahko damo tudi malo melisice za pomirjanje teh krčkov, ne? To je en tako otroški čaj, ki ga lahko vedno sami naredimo. Od katerega leta oziroma meseca se pa tu lahko že pije? Ja, otroci lahko že čaj začnejo tam po enem letu. Ne. Kaj pa mehni, pa, 6-mesečni? Čist mehni, če jih pa zavija, ne, ker pa mu da imajo krčke, ne, tudi ta čaj pomaga. Ne. Naj pa ljudje več ne uporabljajo tega čaja iz kurjih čevc. Ne. To pa ni dobro. Aha. Tega se odsvetuje, čeprav kar v kupu starih knjig vidimo, kako to pomaga. Ne. To je, ker smo imeli primere, ko so otroci že umirali. Ne. In to pa vemo, kaj pomeni izguba otročka. Ne. No, pa imamo pa tamle še en čaj zraven, to je pa čaj za rane na želodcu, selež. Ja, rane na želodcu, kot sem že rekel, največ, ki tih, jih pride do tega zaradi stresa in pa nepravilne prehrane. Ne. Še vedno dobro ljudje v rodni dobi, kar morajo imeti soli, se vsebuje veliko joda, vendar pa kasneje, ko smo malo starejši, ko se, to se pravi, že imunski sistem odpoveduje, organi počasi odpovedujejo, je pa dobro piti kakšne čaje. To se pravi dieta, sol stran, izdelki, ki vsebujejo veliko soli stran, zelene solate stran, ostro sadje stran. Zelo dobro si je tudi narediti potem pa čajno mešanico, v kateri so sluzi in pa rastline, ki celijo. Vemo, da so recimo rman je tipična rastlina, ki zdravi notranje in tudi zunanje rane, ranjak recimo,
ki je kar pogost, ne, čeprav ga ljudje ne uporabljajo Niti veliko. ne poznajo ga večinoma. Potem je baldrijan, potem je noter poprova meta v takšnem čaju in pa slezenovec, slez in pa za pomirjanje, poleg baldrijana lahko damo noter še lavando, sivko in pa meliso. To je ena takšna mešanica, ki je jasno za rane, je tudi kolmež. Ne? Kolmeževa korenina je praktično v vseh mešanicah za rane, za preveč kisline in tako naprej. Se pravi, če bi šel zdaj nekdo, da ve, da ima težave jeseni, si lahko poleti nabere rman, tavžent rožo, to vsak pozna, to si lahko Ja, vsak gre, tudi, ne? kaj sem rekel, trpotec, ne, isto gre noter. Trpotec, Ja. kaj trpotec, liste trpotca. Liste trpotca, ja, ne, ker zdaj drugo pa je, če je še bakterija Helicobacter prisotna, potem pa obvezno gre še timijan noter ali ima to ena dušica tudi, ne, vrsta timijana. Kaj pa jeglič? Jeglič. To pa ni. Ja, jeglič je bolj za prehladna obolenja, za izkašljevanje, ne, ja. Korenina, cvet jegliča, potem saponinske droge, recimo, ne, resa. Tudi za preveč kisline je resa dobra, ne. Do 60% jo je v takšni mešanici. Jasno, pri nas je resa pač majhna, če gremo pa na Jadranske otoke, je pa ta O, Darja, resa. hvala za srčke in rokice. Darja nas gleda. Aha. Lahko Darji pomahamo. Ja. Ja, čau, Darja. Ja, pa predlagaš, recimo, če se zgodi, da nekoga konstantno boli želodec, da si vzame, pa ne vem, en teden dopusta, recimo. Ja, vedno je tudi, sej mi, kar mastno plačujemo zdravstveno zavarovanje, ne, in, ko bi rekel, šolska medicina ima kar dobre aparate, ne, pa dajmo skoristiti, da ugotovimo stanje, kakšno je. Čeprav iz moje prakse vidim, da največkrat pride do, ne ugotovijo točno, ali je preveč kisline, ali je premalo kisline, ne. To se pravi, preprosto je, kot če nas napenja. Pa če nas boli tukaj v žlički, potem vemo, da je kisline premalo, ne. Včasih pa kdo dobi pa tudi diagnozo, da ima, kaj se vem, gastritis, ne. Večkrat vidim te netočne diagnoze. Me pa zanima, recimo, kakšno je pa tvoje mnenje o teh rutacitih, ruporutih, pa teh zdravilih? Ja, rutacit, nalgesin in podobne stvari so predvsem za pomirjanje, to se pravi, in prevlečejo steno želodca z določeno snovjo, vendar to je tek na kratke proge, ne. To se pravi, treba je ugotoviti vzrok, treba je ugotoviti točno bolezen in jo pozdraviti. Medtem ko so ti ruporuti in to je samo za trenutno blažitev, to ni zdravilo. Se pravi, dobivam nekako občutek, tako ko razmišljam, da je v bistvu težave z želodcem so pa res nekaj, kar se da z zdravilnimi rastlinami zelo dobro pozdraviti. Ne rab, tle kemija v bistvu prej naredi škodo ti. No, naj samo povem, da tisti, tistim priporočam, ki se bojijo raka na tankem črevesju, da uživajo glino. Vsaj ene 4-krat na leto, pa 21 dni, da se preopijejo na tehče glino in glina tako počisti tiste zavite rokave v črevesju, vso umazanijo potegne na sebe. Kajti zakaj pa dobimo raka v tankem črevesju? Vemo, da se ta hrana gnije noter in gnitje povzroča nastanek prostih radikalov, prosti radikali pa povzročajo raka in to je to. Se pravi, je zelo pomembno tudi redna prebava, ne? Če nekdo vidi, da ni, da ne gre, da mora nekaj narediti za čiščenje črevesja, Ja, ne? sigurno, na sej ljudje se klistirajo, ljudje stradajo, pijejo samo sokove. Ampak jaz pravim, že uravnotežena prehrana, ne preveč začinjena, kaj se ne preveč ostra hrana, tudi, ko bi rekel, nam ohranja prebavila zdrava, ne. Darja tukaj je napisala, ne? Darja pošilja res veliko rokic pa srčkov. Sem kar vesela.
je napisala: Neutral je super čaj, nič ni pomagalo proti kislini, samo ta čaj. In to je res, nekako tale čaj, pol šele vidiš, ko ga sami sprobaš, ko ga rabiš, s kakšno vnemo, ga pol svetujemo Ja, drugim, ne? največkrat ljudje Veš, je tukaj ena nimajo. gospa, ne piše mi imen, če ne bi tudi tisti gospe rekla, da nas pozdravlja, se skozi gospa z enim vnučkom v roki ali otročkom. Ampak ne piše imen, žal. Lahko se tudi spodaj kaj napišete spodaj, pa potem vem, kdo nas gleda. Ja. No, naj povem, da ljudje največkrat nimajo kondicije, da bi zdržali tistih 21 dni ali dvakrat po 21 dni pitja čaja, ampak popijem je dobro, pa nehajo. Ne? Je treba res temeljito se lotiti zdravljenja, tako kot pri jemanju antibiotikov, ker točno piše, da moraš vse pojesti. Ne? Dobro, mi se pač zdravimo, ko bi rekel, z drugimi zdravili, narejenimi po tradicionalni metodi. Zdaj, vem, da Ajurveda ima tudi en preparat 3-2-0, tega tudi jaz recimo po jedi zdaj vsakič jemljem, pa mi tudi pomaga. Se pravi, so tudi še rastline, tudi v Ajurvedi so rastline, ki v bistvu jih No, uporabljajo pa za eno želodec. pravilo je, ki se ga pa naši gledalci le naj zapomnijo, ne? Nikoli se ne najesti do sitega. Vedno iti malo lačen od mize. To je zelo dobro. Tudi kak kozarec cvička, terana, ki ima fermente, tudi pomaga, je zdravilo po jedi, ne? Drugo pa je, če ga spijemo liter, ne? Tisto pa ni več zdravje. Ne? No, počas bova zaključila tole oddajo o želodcu, predstavlja sva čaj neutral. Dejva sem še enkrat pet rastlin, ki so nam Slovencem najbolj poznane, pa jih vsi poznamo, ki za želodec ne bi smele manjkati. Pet rastlin, dejmo jih pet. Deva, kar rečemo, slezenovec, korenina, kolmeš, ne vem, če ga ljudje poznajo, to je vodna rastlina, in pa potem rman, recimo, je zelo dober, pa poprova meta, rečemo. Islandski lišaj ne bi uvrstil? Ja, smo dali že slezenovec, pa slez. Lahko bi dali tudi islandski lišaj še noter, ne? Je, mogoče njegovi atributi so bolj za pljuča, ne? Ja, bolje, ampak je rastlina, ki zdravi pljučna obolenja in prebavila. Islandski lišaj je izredno, vendar naj planince opozorim, ne, da to ni tisto, kar pada z drevesa, ampak islandski lišaj vedno raste na tleh. Včasih ga najdemo, ko dež zapade, ne? Pa se mal nabrekne, Ja, pa ga vidimo, ne, tisto pa se vidi. olivno zeleno Ja, na vrh in belo spodaj. Ne? ja. No, gospa Darinka, pozdravljena, Darinka. Darinka res vedno spremlja in tudi sprašuje večkrat o zdravilnih rastlinah. In pravi: Jože, zanima me, ali vaša pasta, se pravi, Darinka, vi mislite Jožefovo pasto, pomaga tudi proti bolečinam v želodcu, ki je posledica stresa. Ja, sigurno, ta pasta ima pomirjevala, ima veliko česlovin, da se vemo, da so noto tako v suhih, v aroniji, potem v suhih slivah, potem, če gledamo naprej, borovnice, ne sveže, potem sveže brusnice, dobro, te bolj pomagajo pri sečilih, ne. Ampak ta pasta ima izredno veliko taninov, ki pa sigurno pozitivno vplivajo na našo prebavo. Je pa noter v pasti, ne, kar se tiče stresa, pa res ta rožni koren, ki je res naravni antidepresiv, ne. In je za stres ta pasta se zelo dobro izkazala. No, vse ljudje, moram reči, po Sloveniji so jih kar vzeli za svojo in ne vem, ali se pohvalil, da jim ne naredimo dovolj, ampak v glavnem ljudje Jo, se jo ljudje jo vzeli, pohvalijo, ne? ja. Ker bolje spijo Ja, in Darinka, vidimo se na sejmu. Pridite v soboto, Darinka. V soboto pridite ali pa v petek, pa se sigurno vidimo na sejmu. Hvala, Vida, tudi ves čas. No, zdaj pa vemo, Vida, da so tiste rokice od Vide bile. Hvala vsem, ki takole dajete. Aha, v petek, Darinka, super, v petek se vidimo. Darja, aha, Darja. Darja jemlje tudi Jožefovo pasto junior. In je super, je napisala.
Ja, Jožefova pasta je zdaj, kaj pa če bi zmerjali mi, to me zanima tudi mene, če bi zmerjali pH paste, kaj bi pokazalo? Mislim, da je bolj na kislo gre, kot pa Se pravi, če bi na bile pa pasečko. resne rane na želodcu, bi Ja. pa pasta bila lahko za nekoga pretežka, ne? Ja, če bi imel res hude rane, ne? Ali pa občutljivo sluznico, ne? Ja. Drugače pa, dragi moji gledalci, česen, česnova tinktura, to je zdravje. Na vse organe vpliva sulfamidi, ki so noter. Ja, ampak je tudi za želodčne bolnike pa bi znala biti Ne, pretežka, če jo ne? damo žličko tinkture v deci vode, to zmešamo, popijemo, potem ni problema, ne? Se pravi, ni pretežko, če se meša s toplo vodo, Ja, ne? z mlačno vodo, ja. Zato, ker jasno, potem česen sam je agresiven, ne? Zato tudi kuhan česen ni zdravilen, to pa surov česen ali pa tinktura, ne? Ja. No, da smo kar nekaj za želodec, ne? Ja, Naštela. seveda. Kaj pa, jaz imam eno tudi izkušnjo, da kadar me tišči, tako da izpodaj pod žličko, da se namažem z balmom. Pa tudi vidim, da naša mami to tudi dela in pravijo ljudje, da če jih boli želodec, da pomaga tudi z balmom se namazati. Ja, balm je pač izredno, kako bi rekel, kompleksno mazilo in pomaga pri kupih težav, ne. Jaz sem hotel generik narediti, pa sem videl, da nimam rastlin in sem dvignil roke, ne. Ker ne moreš to narediti v Sloveniji, No, vsi imamo ta ajurvedski balem, je v ne. bistvu zelo dober, ne? Ja. Ja, balm v sanskrtu pomeni mazilo, ne. Čudovita stvar, analgetik, močan, notranje poškodbe. Mislim, predvsem pri natrganih kitah, mišicah pomaga, ne. Gospa Erika, tudi naša punca Ja. pomaga tudi ajdov med za ožilje, ajdov med. In zakaj ga Jaz. bi ga ti priporočal, recimo? Ja, se med je na splošno zdravilen, ne. Zato mi začeli množično sejati ajdo. In jasno, čebele to pridno izkoriščajo. Zdaj, med je tudi ga veliko uporabljamo za zdravljenje težkocelivih ran, zunanjih, to se pravi, da tudi zdravi notranje rane. Med. Ja. Kaj pa kdo ne bi smel meda? Recimo ajurveda, vem, da če pa ima nekdo veliko jeze, da pa med odsvetujejo, pita ljudem, ne? Med odsvetujejo, to sem zadnjič Ja, slišala med zdravnika. sigurno, ne, razen ko stanje ga med, da ga tudi ne priporočamo diabetikom, ne. Čeprav za diabetike pravijo, da med ne vpliva tako kot sladkor, da ga telo drugače razume, ker je naraven. Če je res dober med, da ni Jaz mešan ali vem, da ko pa. stanje med, ker diabetiki dobro prenašajo, ne. In jim ne zvišuje sladkorja. No, še eno lepo pohvalo od Sonje smo dobili. Je lepo te kaj tacga le prebrati, Sonja. Super oddaja, moji starši uporabljajo veliko vaših stvari. Tudi ko je bil oče v bolnici, sem mu morala prinesti vašo tinkturo, ki zbija visok pritisk. Hvala vam za vse. Ja, hvala vam, Sonja, da ste tako prijazno napisala. Radi kaj tacga preberemo. Se pravi, tinkturo za visok pritisk, ne, to je bila srček, naš Srček, srček, ja. tinktura. Glok, srčnica, melisa, ja, je to. Vse glok je bil odvedno zdravilo za srce. Jasno, da ga je potem farmacija povozila, ne, in vendar zanimivo, ne, da tisti, ki imajo hude težave s srcem, recimo starostno opešano srce, poleg recimo sinteznih zdravil tudi jaz priporočam glok, vendar v zmernih količinah. Za pritisk, ne? Ja. Zdaj, pritisk je tudi posledica stresa, se pravi, je treba vedno več stvari narediti, predno greš na tablete, ne? Ja. Vse veste, nošete zadnje. Ja. To vedno, tudi danes so ljudje prišli k meni s določenimi težavami, predoperativnimi, spraševali so mene. Predvsem je velik problem z karcinomom, rakom prostate, ne? Ki vemo, da ga poskušamo na vsak način z drobno cvetnim vrvovcem spraviti v neke normalne mere, PSA recimo, ne. Če pa ne gre, pa pač operacija nujna, Pa tam tudi pasto, ne, svetujemo ne. Ja, za rehabilitacijo ali pa tudi. amrit Ja. kalaš, ne, za
Ja, predvsem ljudem, ki imajo karcinom, vedno priporočamo ametka, naša ajurvedska pasta, zelo, zelo zdravilna. Ma, šest mesecev se samo dela, ne? Amrit kalaš. Se pravi, za hujše težave nekako se Amrit kalaš pa tudi dobro obnesel, ne? Ja, vedno pri ljudeh, ki imajo karcinom, priporočamo to ajurvedsko pasto. No, še kakšno mogoče zanimivost, kaj je bilo danes še kaj tacga, ko so prišli ljudje? Ja, danes... A, Milena je bila. Milena, smo videli slikco. Milena. Ja, danes tako... sem kar imel... Ljudje ponavadi ne samo, da sprožijo svoje težave, ampak povedo še potem težave, recimo žena od moža, od kake sosede, ne. In jasno, jaz potem vsem, za vse si vzamem čas in svetujem. Danes je bila ena gospa, ki je imela karpalni kanal zamašen, potem je imela tele blazinice zelo boleče, ne. In smo priporočali za krpalca pres gabezovo korenino pa glino, medtem ko za tele težave s temi kitami tukaj priporočamo vedno tinkturo divjega kostanja. No, evo, divji kostan, Zlata zopet sprašuje, Jože, v olivnem olju imam narezan divji kostan, ali bo za kakšno korist? Divji kostan ja, v olčnem olju. Ja, za kemeroide, potem tudi povečane bezgavke je zelo dobro. Tudi če imamo vnete kite, potem pri povečanih venah. Vse stvari, ki so v divjem kostanju, se izločijo, to so pravi eterična olja, se izločijo tako v alkohol, kot tudi v olje. Dobro, nekaj sva povedala novega, hvala vsem tistim, ki ste gledali, ki ste rokice pošiljali, bili prijazni pa kaj vprašali s kakšnim komentarjem, a ne? No, ja. Tako da naslednji torek pa zopet uživo iz Muljavskega studija. Bomo pa že kaj pripravili, kaj narezali, pomešali, tako da se lepo posloviva. Tako, in pa bliža se najlepši čas v letu, to se pravi veseli december, že z Miklavžem 5., ko pač naši mali nastavijo pehačke, potem gremo naprej z Božičkom, z Božičem in pa jasno na stari sivi dedek mraz. En peč prihaja z Amerike, drugi pa z Rusije. Čau, čau. No. Adio, še kuža za lajo.